Dobrodošli v oddaji Kako prodati, kupiti in dobro zaslužiti. V današnji oddaji bomo izvedeli, kako izgledajo milijonari, v čem se razlikujejo od nas običajnih ljudi. Sprehajali si bomo po tržnici, čarali bomo in ugotavljali bomo, kako lahko Kitajci naredijo tisto, kar naredijo tako poceni, kot naredijo. Vabljenih ogledov. Podjetniki imajo pogosto težave s tem, kako narediti ponudbo, kaj napisati v ponudbo, kako se lotiti prodaje. In za vse, ki se kdaj pa kdaj srečujete s takšnimi težavami, imam zelo enostaven nasvet. Ko se lotite nekaj novega projekta, recimo da prodajate nekaj nov izdelek, storitev, ali pa da na novo delate oglas, prodajno akcijo, pišete prodajno pismo, najprej naredite, napišite naročilnico. Zakaj naročilnico? Zato, ker če ko boste enkrat začeli pisati naročilnico, boste ugotovili kaj? Da morate vse definirati. Koliko stane, dobavni rok, na kakšen način je možno naročiti, kdo plača stroške poštnine, če gre za poštnino, ali nudite še kakšno nagrado za takojšen nakup, ali so možni dodatni popusti. In ko enkrat naredite naročilnico in vse to lepo definirate, potem je lažje narediti oglas, lažje napisati ponudbo, lažje napisati elektronsko pismo, ker v naročilnici mora biti tudi poziv k akciji. Ne? Se pravi, rečemo, ta izdelek lahko kupite v naslednjih 7 dneh po tej in tej ceni, poštnino častimo mi, če boste pa, ne, kot je v prodaji na televiziji, odreagirali v naslednjih 2 dneh, bomo priložili še to lepo darilo in potem opišete še darilo. Videli boste, če boste upoštevali moj nasvet, boste skrajšali ta postopek, pa že takoj na začetku boste razčistili določene zadeve. Ne. Mnogi podjetniki pa najprej začnejo s tem, ali pisati naslov, podnaslov, ali razmišljajo o logu, barvi, postavitvi oglasa in tako naprej. Potem pa kakšen detalj z lahkoto uide in naredimo ponudbo, ki ni popolna. Torej, vzamete lahko tudi kakšno naročilnico, ko jo vi dobite, recimo od prodajalcev knjig so dobre naročilnice, to so tiste, ki jih dobivamo po pošti, ne? In lepo pejte skozi vse rubrike in naredite naročilnico za vaše podjetje, za vaš izdelek ali vašo storitev. Z mano je Jole Cole, profesionalni čarodej za otroke. Jole Cole, kako nekdo postane profesionalni čarodej za otroke? Profesionalni čarodej. To je prišlo iz hobija. Enostavno je šlo iz hobija in potlej, ker je bila le taka količina dela, je bilo potrebno pač nekaj narediti. Ne? In bil je ta korak, da rečeš, nič, gremo svojo pot. In pustimo službo in se odločimo, da smo profesionalni čarodej za otroke. Točno tako. Kakšna publika so otroci? Otroci so zahtevna publika. No. Pri miru. A otroke znate tudi ko umiriti? Ne gre tako enostavno, ampak če imamo dobro rutino, se jih da umiriti, no, na nek način. Drugače so pa otroci zelo zahtevna publika, ker oni nam takoj povedo, če njim je nekaj všeč ali ne. Če mi ne bomo vzbudili njihove pozornosti, bodo enostavno pobegnili nam, no, po domače povedano. Zapravo so iskrena publika. Iskrena publika, ni točno. Blefiranja, ne? Točno, ni blefiranja. Če se smijo, če pa ni smešno, se pa ne... Tako, se bo pa otrok obrnil, šel v kot in vzel eno igračko in se igral naprej s to igračko. Kateri otroci so vam najbolj všeč v bistvu? Starostna skupina, no? Za katere znate najbolje čarati? Starostna skupina gre nekako tako. Lahko bi rekel, da imamo otroke od, recimo, od 2 do 3 let, potlej imamo od 3 do 7 nekje in potlej tam nekje od 7 naprej tja do 10, 11, 12. Moji najljubši so pa tisti nekje okrog 5. leta, recimo s tistimi se da resnično delati tako, da jih nasmejimo do srca. Koliko časa se že s tem ukvarjate? Začetek je bil nekje v 6. razredu osnovne šole. Ampak profesionalno recimo? Profesionalno pa 8 let. 8 let. Koliko predstav recimo je bilo že v 8 letih? Ste kdaj šteli? To bi sedaj težko rekel. Mislim pa, da je to cirka 150 predstav na let, no. Letno, nekje tako se vrti. A vas poznajo že po celi Sloveniji? Pogosto naletite na otroke, ki rečejo, o, Jole Cole, živjo, ne? Mislim, da se mi to že prevečkrat dogaja, ne. In potlej tudi ni problema zaradi programa, ampak jaz moram enostavno vedeti, ali so otroci, ki so na predstavi, že gledali mojo predstavo ali ne.
Tako da jaz vem tudi sam program pripraviti. Koliko pa je dolg program recimo za otroke? Pa kdaj je sezona? Ne? Zdaj je sezona, verjetno v decembru. Je sezona, glavna sezona je dejansko nekje v decembru, ker v decembru nas iščejo podjetja, s katerimi sicer ne sodelujemo. Ampak ko pripravijo Dedka Mraza Božička, takrat telefoni veselo zvonijo in je, december je res prav. In običajna predstava kaj je? Eno urco? Ne, za otroke ne, za otroke ne. Tukaj je potrebno pogledati spet starostno strukturo otrok. Ne vem, če imamo najmlajše, recimo 2 do 3 leta stare otroke, bo 25 minut dejansko zadostovalo. Med tem, ko recimo vrčevska skupina od 3 do 6, pridemo nekje do 35 minut, sicer pa do maksimalno 45 minut. Ker je to tudi marketinška prodajna oddaja, kako pa prodati to storitev oziroma na kakšen način se trži Jole Cole? Ne, ker starši plačujejo ne, da, na nek način in starši morajo zvedeti, da postaje nek čarodej, ki zna zabavati otroke. Točno. Najboljš prodaja je glas od ust do ust. Ne vem, če rečem samo primer, 2-3 dni nazaj sem delal ponudbe za, mislim, da 3-4 predstave. In kdo se je prvi oglasil? Tisti, ki je že gledal eno mojo predstavo. In je dejansko popolnoma vedel, kaj kupuje. In tukaj ni bilo nobenega vprašanja več, kakšna je predstava, kako, kaj, gor, dol, ampak enostavno vzamemo, imate termin in pak je bilo to. Zadnje čase se pogosto v medijih govori o recesiji pa krizi. A je tudi na tem področju krize? Imamo starši manj denarja ali za otroka naredimo vedno vse? Ne? Se pravi, Smo starši sorazmerno veliko pripravljeni narediti za otroka. To je odkrito povedano. Kar se pa tiče krize, pa mislim, če gledam na leto 2008-2009, preden se je ta kriza pričela, se čuti, no, tukaj ne moramo reči, da se ne čuti, no, ker takrat sem že imel resnično občutek, da zdaj pa nas kupuje že praktično čisto vsak, ne. Ampak potle je šlo to nekako malce dol in ostaja pa na neki meji, no, tako da. Še eno marketinško vprašanje, zakaj čarodej za otroke? Zakaj pa ne za starejše? Zakaj pa ne bi še čaral malce za starejše? Prvi vrsti je to, da... Ker da zmotim, ne? Podjetniki imamo pogosto to idejo, ne? Dajmo prodati vsem, dajmo vse, dajmo biti čim širši, bomo imeli večji trg, ne? Ali je to res? Ali se to da, ne? Verjetno bi bil do neke mere večji trg, ampak koliko bi bil do večji trg, pa je spet težko reči. Kajti... Ne vem, jaz sem se našel v tej čarovniji za otroke in enkrat sem izvajal eno predstavo, v bistvu je bilo za sorodstvo in delam neko točko s starejšo publiko in kaj je potlej sledil, rekel sem mi enostavno, da sem malce preotroči za njih in takrat sem resnično pričel razmišljati, da bi se ozko specializiral samo za otroško magijo in tukaj sem ostal in mislim, da je to super. Mi dva pogosto nastopova, jaz sicer na drugem področju in to sva se že pogovarjala, pa da povejo še drugim, kaj je lažje poiskati novo skupino strank ali narediti novo predstavo? Ne, ker Slovenija je mehna. Slovenija je mehna. Jaz mislim, da bi bilo včasih lažje narediti skoraj da novo predstavo, kot pa poiskati novo skupino strank, kajti resnično, če te nekdo ne vidi, če te nekdo ne gleda v živo, se zelo, zelo težko odloči, ne vem, med mano, pa mogoče konkurenco, ne. Ja, oba dva pogosto prodajava storitve. Storitve tako, so nevidne, dokler ni storitev upravljane, ne veš, ali si dobro kupil ali ne. Starši pa želimo vedno otroke, ki so zadovoljni, ki se smejimo, velika pričakovanja so, ne. Je tako. Tako. Kaj bi še lahko otrocih povedali kot publiki? Otrocih? Kaj ne rečemo, da... A so različne publike, recimo? A je lahko skupina 15 otrok popolnoma različna od druge skupine 15 otrok? Seveda. Tukaj je že bistvena razlika je, ne vem, če mi gremo pa izvajamo program v šoli, ga izvajamo v vrtcu, ga izvajamo doma, privat rojstnem dnevu, ker recimo, ko smo doma na privat rojstnem dnevu, so otroci bistveno bolj sproščeni. Zadi nimajo nikogar, ki bi jih diktiral pa rekel, Mir, tako ja, kot se to zgodi v vrtcu, ne. Te zabave rojstnodnevne bi jaz lahko opredelil kot ene izmed najtežjih predstav, kajti nikoli ne veš, kam prideš,
kakšno okolje boš prišel, bo to otroška soba, bo to dnevna soba, bo to hodnik, a bo to zunaj pod lipo, ko bodo letali metuljčki krog, pa sosed na sosednji strani razbijal s pneumatskim kladivom nekaj, ali bo to en prostor, ki bo resnično primeren za neko tako zadevo. In že to vpliva na to, kako predstava izpade. Tako da je kar naporno, sploh rojstno dnevne zabave. Kaj pa recimo sezona, ne, rekla sva, sezona je zdaj glavna, kaj pa sicer, kako med letom poteka ta posel? Ne? Ker to je v bistvu tudi posel, ne? Verjetno ga moraš med zelo rad, ne? Drugače to je... Tako. Med letom se dost nagibamo k tem praznikom, ne vem, recimo Valentinovo, Halloween, velikonočni prazniki, pust. Skratka, poskusimo pobrati te zadevice in v tistem času nekaj ponuditi tržišču. V bistvu takrat tudi nas v največji meri iščejo recimo trgovski centri, da se nekaj dogaja notri. Sicer pa tako, razne prireditve, ki so za otroke, ki jih ima kaka društva, take zadeve. Se vidite tudi v naslednjih 10-15 letih v tem poklicu? Vsekakor. Dejansko si ne predstavljam, da bi prišel do tega pa rekel, zdaj se pa ne gremo več tega, no. Drugač pa dobra, spet, ne, marketinška stvar oziroma nasvet, ki ga lahko damo vsem podjetnikom. V vašem primeru se publika nakoliko na vsakih 5-6 let v resnici zamenja in vam nikoli ne bo zmanjkalo otrok, ne? Tako. Če gledamo, da me nekdo gleda pri 3 letih prvič, ja, mogoče pri 7-8 zadnjič. Tako je. Ampak v tem času se v bistvu kupček obrne in že novi prihajajo zadi, ne? Tako da, ja. Publika se menja, ne? Tako, publika se menja. In vam se mudi na naslednjo predstavo. Jole Cole, hvala za obisk v studiju. Želim vam veliko srečnih, zadovoljnih otrok, lepih predstav. Hvala tudi tebi, Aleš. Hvala. Za vas sem izbral tokrat 2 knjigi. Prva knjiga je Sosed milijonar. In ta knjiga govori o tem, kdo so v resnici milijonarji, kako izgledajo, kakšen življenjski slog imajo. Knjiga sicer govori o ameriških milijonarjih, ampak jaz sem prepričan, da mnoge značilnosti ameriških milijonarjev so podobne značilnostim slovenskih premožnih ljudi. Recimo, avtorja sta napisala, da sta pred 20 leti začela preučevati, kako ljudje bogatijo in začela sta hoditi v drage ameriške soseske in kmalo sta ga ugotovila nekaj zelo nenavadnega. Pravite takole, ugotovila sva namreč, da veliko ljudi, ki živijo v razkošnih hisah in vožijo drage avtomobile, v resnici sploh niso premožni. No to sva odkrila nekaj še bolj nenavadnega. Veliko premožnih ljudi sploh ne živi v bogatih soseskah. Recimo o značilnostih pravih ameriških milijonarjev, tistih, ki imajo zelo veliko denarja, so naslednje. Živijo veliko skromneje, kot bi lahko. Svoj čas, energijo in denar razporejajo tako, da ustvarijo premoženje. Prepričani so, da je finančna neodvisnost pomembnejša od raziskovanja visokega družbenega statusa. Starši jim niso nudili finančne pomoči, njihovi otroci, ki so odrasli, so finančno neodvisni, so zelo uspešni pri odkrivanju marketinških priložnosti in izbirajo prave poklice. In še ena značilnost, tako malce bolj v hecu, ampak je res značilnost milijonarjev, imajo skromne žene. Ameriške žene milijonarjev še zmeraj režejo kupončke in kupujejo v trgovinah takrat, kadar so tam popusti. Torej, precej nenavadno, ne? Ampak v resnici je tudi pri nas tako. Mnogi, ki se kažejo v okolju z dragih avtomobilih, imajo velike hiše, se pojavljajo v medijih, potem pa čez nekaj časa izvemo, da je bil vse to balon, da je bilo veliko kreditov. Torej, če želite biti res finančno neodvisni, se morate obnašati tako, kot se obnašajo milijonari, veliko in trdo delati in biti skromni. Naslednja knjiga pa je knjiga Ala Ricea in Jacka Trouta, je pa 22 večnih zakonov marketinga. Poglejte, v vsaki panogi obstajajo neka pravila, zakoni. Tudi če pogledamo recimo na šport, nogometne, trenerji že male nogometaše učijo, da ni preveč pametno vračati žogo, podajati žogo vratarju, zato ker lahko pride do tega, da dobiš gol. Ne? In tudi v marketingu in prodaji tako, da obstajajo pravila, ki je bolje, da jih ne kršimo. In zdaj vam bom mogoče iz knjige prebral par teh pravil. Recimo, eno od pravil je, bolje biti prvi kot boljši.
In avtor to dokazuje tako, da sprašuje bralce, kdo je bil prvi, ki je preletel Atlantik. In verjetno tudi vi veste, da je bil to Charles Lindbergh. Kdo je bil pa drugi? Ampak zelo zanimivo je, da tisti, ki je bil drugi, ne, to je gospod Hinkler, je bil boljši pilot kot Lindbergh. Preletel je Atlantik hitreje in porabil je manj goriva. Ampak, ker ni bil prvi, si ga nismo mogli zapomniti. In to je recimo tudi težava mnogih slovenskih podjetnikov in tujih. Želijo biti boljši, želijo biti bolj kakovostnejši. Včasih je v prodaji pa pomembno, da si hiter, da si hitrejši, da si prvi, ki prideš v glave potrošnikov. Recimo še kakšno pravilo, ne? Bolje biti prvi v glavi potrošnikov kot prvi na tržišču. In avto to utemeljuje s primerom računalnikov, ki so bili prvi dostopni na ameriškem trgu. In recimo v 80-ih letih so bili na trgu v Ameriki, je bilo možno kupiti računalnike, kot so bili Apple 2, Commodore 5, IMSI 880, MTS Altair 8800, Radio Shack TRS 80. In piše, kateri računalnik je bil bolj uspešen. Ja, tisti, ki se je mi najlažje zapomniti. Apple smo si vsi zapomnili in vemo, kje je danes Apple. Ali pa mogoče gledamo dolgoročno, gledano dolgoročno, se vsak trg spremeni v tekmo dveh konjev. Če pogledate, recimo, tržišče brezalkoholnih pijač. Poznamo dve glavni brezalkoholni pijači, je tako. Če pogledamo v starih časih, kdo je prodajal filme, sta bila Kodak pa Fuji. Tretjo blagovno znamko tako imenujemo, težko imenujemo. Ali pa na našem trgu obstajata dva velika ponudnika mobilne telefonije. Ja, enega smo zdaj ukinili, kar je velika marketinška napaka, ker je eno od pravil, ki so tudi opisane v teh knjigi, je, če je podjetje tako dobro, da si prilasti eno besedo, potem je doseglo svoj marketinški cilj. In mobilni operater številka ena, ne, vsi imamo žepih mobitele, pa smo ga Slovenci nažalost ukinjali, je primer kršenja marketinških pravil in kršenje se običajno konča z golom oziroma z manjšim zaslužkom. Torej, dragi podjetniki, splača se brati knjige in ne splača se kršiti marketinških pravil. Gledalec Matej mi je poslal naslednje vprašanje. Pravi, da ima spletno stran, ki prodaja pohištvo in da redno svojim strankam pošiljajo novice. Sprašuje pa, kaj narediti, da stranke ne bodo videli njihovih novic kot neko večno razprodajo. Torej imam občutek, da če je to res, da vse skupaj zgleda kot večna razprodaja, da potem v teh novičkah tudi vedno imate neko akcijo, ne, neko razprodajo in odgovor je v bistvu prihaja sam po sebi, pošiljate novičke še naprej, frekvenco lahko tudi povečate teh novičk, ampak ne bo vedno poudarek na ceni, na akciji, na ugodni ponudbi. Dajte, glavni recept, osnovni recept za komuniciranje s strankami je naslednji. Komunicirate lahko kakor pogosto želite, samo vedno morate imeti nekaj novega in pametnega zapovedati. Mogoče lahko redno pošiljate na svete za, ne vem, kakšno pohištvo grem, ampak če gre recimo za otroške sobe, ne, nove ideje za opremo otroških sob, nove ideje za prenovo otroške sobe in sploh ne govorite o cenah in potem stranke ne bodo vedele vaših novic kot nek letak za razprodajo, ampak kot nek svetovalni novičnik, ki se ga splača prebrati. Naslednje vprašanje. Kako pripraviti stranko, da odpre mail, da ga prebere, sprašuje Jasna. Ha, katere maile, katero elektronsko pošto ljudje v resnici odpremo. Kaj je najpomembnejše? Najpomembnejše je seveda, kdo je pošiljatelj. Če pošiljatelja poznamo, bomo verjetno odprli pošto. In druga najpomembnejša stvar pri elektronski pošti je, kakšen je naslov. Torej, če želite, da bo vaša pošta res množična, da jo bodo ljudje odpirali, morate predvsem poskrbeti za to, da boste med tistimi ljudmi, ki jim pošiljate pošto, bolj znani, da vas bodo cenili, da si bodo želeli vašo pošto delati, in to je seveda dolgotrajen proces, ne? Delati morate pa tudi na zadevi. Se pravi, zadeva mora biti atraktivna, takšna, da vzbudi pozornost, da je nekaj nenavadnega. Žal, ne, gledalka Jasna, bližnic tukaj ni. Če želite, da bodo vašo pošto bolj množično odpirali, morate predvsem delati na sebi, na vašem podjetju. Bolj boste znani, večjemu številu ljudi boste všeč, bolj večja verjetnost, da bodo vašo elektronsko pošto tudi odprli. In še zadnje vprašanje.
Kako prepričati stranko, da je naš izdelek boljši od konkurenčnega, imamo dober izdelek in vrhunsko storitev, vendar nam stranke uhajajo k izvajalcem brez strokovne izobrazbe in poznavanja materialov zaradi ugodnejše cene. Imamo občutek, da gre tukaj za kakšno prodajo, mogoče okno ali kakšno obrtniško storitev. Ja, to se pogosto dogaja, da stranke se odločajo na podlagi cene, ampak običajno so za to krivi prodajalci sami oziroma obrtniki. Zakaj so krivi sami? Zato, ker ali preveč poudarjajo ceno, ali pa ne znajo strankam razložiti, zakaj ne jaz kupim ravno tam in ne nekje drugje. Torej, ne vem, če stranke vidi steklenico vode in drugo steklenico vode in med tema vodama ne občuti, ne vidi, da obstaja kakšna razlika, se pameten človek odloči za cenejšo ponudbo. Če pa misli, da obstaja razlika, potem bojo izbral dražjo ponudbo. Čistko za hec, dajmo se nekaj vprašati. Recimo, da po nesreč zabodete soseda z nožem, katerega odvetnika boste poklicali? Se mi zdi, da vam je prišel na misel isti odvetnik kot meni. Zdaj pa, a je ta odvetnik v resnici kakovostnejši kot drugi? Verjetno ne. Je pa bolj znan, pojavlja se v medijih, natančno vemo, koga tudi brani. In zdaj, če se vam zgodi ta nerodnost s sosedom, pač pokličete njega. A vidite, do česa smo prišli? Se pravi, v marketingu in v prodaji ne zmagujejo nujni tisti, ki imajo boljši izdelek, boljša storitev, ampak tisti, ki ves čas razmišljajo o marketingu in prodaji in ki delajo na tem, da jih bodo ljudje spoznali, delajo na tem, da ljudem pokažejo, v čem so boljši, zakaj so boljši. Torej, več bo treba razmišljati o marketingu in prodaji, mogoče še kakšno mojo oddajo dodatno pogledati. Kaj pravite, je v poslu konkurenca problem ali ni problem? Stojim na tržnici in na tržnici bi človek rekel, da je velika težava v tem, da nikoli nisi edini prodajalec, da je prodajalcev veliko. Ampak tisti, ki redno obiskujete tržnice, veste, da če je velika ponudba, če je veliko ljudi, se bo tudi veliko prodalo. Torej, ljudje smo tako narejeni, da radi delamo tisto, kar delajo drugi ljudje. Recimo, jaz sem bil nekakrat v Bruslu in kaj sem ugotovil? Nihče iz Brusla ne pride brez darilnih čokoladic za svoje prijateljce in znance in praktično vsak, ki je šel v Brusel, je pojedel vsaj ene školjke. Zakaj? Zato, ker je tam veliko trgovini s čokoladami, s pralineji in zato, ker je pred vsako gostilno velik napiš sveže školjke. Ali pa se spomnite, pred leti so se trije prodajalci tune v konzervah med sabo spopadli z oglasi in praktično so bili oglasi za tune vsak dan na televiziji. A smo v tistih časih vsi kupili malo več tune? Ne glede na katere smo, je tako. Zdaj pa, če pogledamo zadevo s stališča prodajalca. Velikokrat se prodajalcu splača nastopati tam, kjer je veliko konkurence, kjer so že drugi prodajalci. Zato ker, kot na tržnici, na tržnici se najdejo ljudje, ki so prišli sem nekaj kupiti. In če se postavimo tam, kjer je lačna množica, tam, kjer so potencialni kupci, bomo prodali več. In v mnogih primerih se podjetnikom bolj splača poiskati mesto, kjer ljudje že itak kupujejo, namesto da razmišljajo o tem, da bi se postavili sredi ničesar, kjer ni nikogar od konkurence zraven, ampak na tisto mesto sredi ničesar je potrebno nekako pripraviti kupce, da pridejo šele tja. Pa še ena zadeva mogoče, kar se tržnice tiče. Včasih gledate prodajalke, branice na tržnici in vidite, nekdo ima dovolj strank, drugi nima. Razmišljate o tem, da je lokacija zelo pomembna, ampak ne pozabite na nekaj. Mnoge branijoke imajo svoj krog stalnih strank in te kupci vedno znova in znova kupujejo na isti stojnici. Tako kot vsaka pametna ženska ima svojega mesarja, pri katerem dobi najboljše meso, mar ne. Torej, dragi podjetniki, razmišljajte o tem, kam se boste postavili, na kakšno mesto, kje so kupci, kje je lačna množica. O tem več razmišljate, kot pa o tem, da bi prodajali nekje, ker ni konkurence. Danes vam bom predstavil tri spletne strani. Vse tri strani so namenjene in končnim kupcem in podjetnikom, ki želijo ali prodajati v tujino ali pa v Sloveniji prodajati določene izdelke in iščejo dobrega dobavitelja. Prva spletna stran je Alibaba. Morda ste za Alibabo že slišali. Gre v bistvu za največjo spletno stran, kjer Kitajci ponujajo vse, kar znajo narediti.
In če pogledamo recimo praktičen primer, gremo na Alibaba, jaz sem v tipkal board game, to zato, ker v tem trenutku tudi sam dejansko iščem ponudnika družinskih namiznih igr, naredimo search in takoj vidimo, ne, množico ponudnikov, ki so sposobni narediti katerokoli igrico in kakor vidite, cene so seveda kitajske, ne, od 1,5 do 15 dolarjev, seveda 1000 setov in tako naprej. Večinoma so vsi izdelki, ki jih boste našli na Alibabi, precej cenejši kot tisti, ki jih lahko dobimo v Evropi. Je pa običajno potrebno tudi naročiti malo večje količine. Da se razumemo, ne navijam za Kitajce, za uvoz iz Kitajske, ampak pametno je, da predvsem pri novih projektih pogledate, kaj v svetu že obstaja, pa za koliko denarja in kako hitro določena stvar znajo narediti Kitajci. In za takšne stvari je Alibaba idealna spletna stran. Če ne drugega, si vzamete kakšno urco časa in pogledajte, kaj vse je možno dobiti, kako hitro je možno dobiti in kaj vse Kitajci znajo narediti v zelo kratkem času in tudi dosti kakovostno. Seveda, ali boste kupili od njih ali pa ne, vprašanje. Jaz recimo nisem za dobavitelje izbral kitajskega podjetja, ker je vse malo predaleč, ker so transportni stroški trenutno previsoki, ampak mogoče, ko bodo enkrat zelo visoke, velike količine, pride tudi to na vrsto. Druga spletna stran, o kateri bomo pa danes govorili, je pa eBay. Verjetno ste za eBay slišali, to je nekaj podobnega kot recimo pri nas Boha, ampak na eBay opozarjam predvsem podjetnike. Jaz imam namreč zdaj že dva primera slovenskih podjetij, ti dve podjetji sta odkrili, da njihovi kupci, ki jim dobavljajo iz Slovenije, večino tistega, kar dobijo iz Slovenije, prodajo potem naprej na eBayu. In tudi moj stric v Ameriki ima podjetje, prodaja rezervne dele za stare evropske avtomobile, recimo za Volkswagen Hrošča, ne? In večino recimo izpušnih sistemov za stare Hrošče letnih 69 proda preko eBaya. No pa si poglejmo na brzino, kako to zgleda. Se pravi, trgovina kot trgovina, našli boste vse od mode, rezervnih delov elektronike, izdelkov za dom, vrt, oblačil, kakorkoli. eBay v tem trenutku spada med drugo največjo trgovino na spletu, nasploh, in na eBayu boste našli praktično vse, se pa prodajo stari in novi izdelki. Torej, podjetniki, sploh slovenski podjetniki, tisti, ki želite kaj prodati v trgovino, škoda bi bilo ne poskusiti tudi na eBayu. In škoda bi bilo ne poskusiti tudi na tretji strani, o kateri bomo danes govorili, to je pa Amazon.com. Za Amazon ste že vsi slišali, verjetno ste tudi kupili že kakšno knjigo na Amazonu, ampak ne vem, če veste, po različnih statistikah je Amazon je takoliko prvi največji spletni trgovec na svetu. Sam recimo v Ameriki gre število izdelkov pa storitev, ki jih se prodajo preko Amazona, že proti 80 in 90 odstotkom v nekaterih kategorijah. Torej, če se kaj proda na spletu, se proda preko Amazona in škoda bi bilo spet slovenska podjetja, izvozniki, na Amazon je v resnici zelo lahko priti in škoda bi bilo ne poizkusiti tudi na Amazonu. Vsem, ki smo pa končni uporabniki, ki radi kupujemo na spletu, pa svetujem, da si ogledujete njihov poslovni model. Ne? Kako Amazon dobro dela s kupci. Naročiš eno knjigo, ti priporočiš še drugo knjigo. Sproti te obvešča, zakaj knjiga še ni prišla, kdaj bo prišla. Priporočati dodatna darila, priporočati sorodne izdelke tistim, ki si kadarkoli kupil in tako naprej. Torej, Amazon spada med, jaz bom rekel, trgovce, ki se najbližje približajo tistemu pravemu dobremu trgovcu, ki prodaja ena na ena. Torej, oglejte si te tri spletne strani, ne? Alibaba, eBay pa Amazon. Veliko se boste naučili o prodaji, mogoče dobite kakšno idejo za svoj posel. Gledali ste oddajo, kako prodati, kupiti in dobro zaslužiti. Prepričan sem, da vam je bila oddaja všeč. Ponovitev lahko pogledate na vaskanal.com. Hvala za pozornost in kmalu nasvidenje.